avtobusta. Ampak bo. Sploh ni tako udobno, ko zgleda. Star, niso, ne? Ena dila od zadej, ki te seka v hrbet. Direkt v ledvičke. Samo zgleda pa pet, tako smo kralje. A, dobro. Dobar dan. Danes se pogovarjava s Perico Jerkovičem o slovenskem stand-upu živjo. Dravo, dravo. Daj mi povej, kako je lepega pripravila zdaj. Recimo, danes imaš nek sestanek. Kako zgleda recimo poprečen dan slovenskega stand-uperja? A ni prvo vprašanje, kaj je bil tvoj prvi nastop? Ne, lahko to preskočimo, ker itak vemo, da pač je bil super, sleza. No, čeprav tebi celo vemo, stari študentski klubi pa to. Tako. Tako da lahko preskočiva to. No. Dobro, ok, gre preskočiti. Cik je itak je milijonkrat odgovorjeno, ok. Ja, pripravljamo Uroš Kuzman, Aleš Novak pa jaz, pripravljamo novo komedijo, ki ne bo stand-up, oziroma bo vsebovala kakšnih 10-15% stand-upa, drugo pa je pač igra, kar je precej novo za nas, ampak jaz sem to malo že okusil pri bradah in mi je bilo všeč, tako da zdaj bomo naredili. Nekako, ko Uroš Kuzman je pristopil do mene, jaz sem že razmišljal o nekem novem projektu in Uroš je pristopil in rekel, jaz imam eno idejo, kaj pa če bi naredili predstavo o gorah? Je rekel, jaz veliko vem o gorah, imam, ker je pač bil je in v Planinski zvezi nek funkcionar bil in tako je tabornik in tako zelo outdoorsi otroštvo imel. Ne. In je rekel, da veliko ve o tem, pa sem rekel, super, ker jaz sem pa duhovit, lahko te tvoje suhoparne podatke o gorah spremenimo v nekaj smešnega. Ko ful govoriš že o drugih, da poveš o Novaki, ne? Ker Novak je en izmed teh, kukar... Hvala. Novak je en izmed teh, kukar recimo stand-up je ful aktiven, ampak skor nekjer ga ni videti. Ne? A veš, ti imaš brade, Kuzman ima svojo predstavo, odlično, ne? Mislim, da je še bolj predan kot vi. Ga je videti, seveda ga je videti, samo... Mislim, ni bil še toliko izpostavljen zdaj. Ja, komiki, stand-up komiki se delimo precej na tiste, ki so terenski, pa tisti, ki so medijski. In zdaj medijsko, ja, ni bil izpostavljen, ampak človek vse skozi nastopa, tisti, ki spremlja stand-up in ki hodi na live stand-up, je zdiha zasledil nekje nek nastop Aleša Novaka, tako da ne bi rekel, da je neznan ali pa da ni izpostavljen, samo ja, medijsko pa ni, pa tudi sam nisem bil, jaz sem bil tako 10-12 let, cel čas nastopil, vsod, po celi Sloveniji, konstantno, pa še vedno bil uno, virtually anonymous. Ne? Tako da, pač, če na nekako, če delaš na terenu, na nek način ne obstaješ, zato ker medijsko ne obstaješ. Ne? Ampak ti si se načrtno tudi izogibil televizije, če se je sprav spomnil, ne? Ne, nisem se načrtno izogibal, samo pač ni bilo nikoli iz smeri televizije neke ponudbe, ki bi mi odgovarjala. Ne. Itak da ne bom vrinil te buteste reality ali pa neke talent šove. Talent šovi so v bistvu na nek način malo, mogoče malo bolj dobrodošli, ne, za komika, ampak po drugi strani niti ne, zato ker te res postavijo v neko nemogočo situacijo, ker ti moraš zdaj, tam so neki cepci z gumbi in odzadaj za njimi neka publika, ki itak se ne obnaša kot normalna publika, tako da ti v smislu nimaš vse tisto, kar si imel, vse te izkušnje z nastopanjem v živo, tukaj na nek način odpadejo, zato ker je taka res izredna situacija v talent show. Ne. Torej, tam lahko prosperira samo kakšen imitator ali kdorkoli, ki tako ima zelo nekaj kar je zelo lahko razumeti, nekaj, kar ne zahteva veliko gledalca, kar je na prvo zelo impresivno. Lucija Skoko tam recimo, ketazga, nekaj primerno za vse starosti recimo, praktično. Recimo, ne? tudi to, da nek širok diapazon lovi. Tako da ja, take stvari, ampak če pa ti komik, ki ima, ne vem, anekdote ali pa če si komik, ki rabi čas, da razvije, pa leto, ki se premika, ej. Što, ko? Ja, krožnik tale, je kar tako zdršno. Ja, prav. Stari vesolci, energy. Ouija board, ja. Veš, kaj fara para je bila od spodi, nerbaš in pol. Ja, sej, ampak je bilo zanimivo gledati. Deva se vrniti malo še, zdaj, ki smo glih o tega govorila, spomnil sem na en tvoj roast, kjer si nastopil, sorry, če nam prav povejo. Lado bi zavečen, roast Lado bi zavečen. Ja, skoče bil nek Sandy Sladkor Boys ali nekaj tazga. Ja, Cukor Boys. Cukor Boys, ja. Ampak tudi ta karakter si ti kar nekaj časa že razvijal prej tudi, ne?
Ja, mislim, razvijal. Pred komikaze, pa sto, sto let nazaj, ko smo res bili mulci še, tini, sem videl, da je tin zrihtal, neko gofla akcija je bila za IC-mobila, mobitel, ne vem, v glavnem hotli so, nekaj v smislu, veš, ko si, ko si te marketingarje v smislu, kao govori neskončno in zdaj znotraj tega imajo nek denar, ki, ki ga morajo porabiti za te stvari, ni to bil nek hud denar za nas, tako, ampak, za njih drugiš. Ampak po drugi strani pa smo prvič dobili šanso, da, da snemamo neke skeče, za katere smo plačeni. Pol se je izkazalo, da, da je bilo, ko bi rekel, zgrešeno vse skupaj, zato ker oni so rabili, mislim, da 6 tur skečev takoj. A veš, kaj to pomeni? Fakt, stari, to je ful materijala. Se, to moraš pol vse, vse ideje, ki jih imaš, totalno razvodeniti, ne, razvleči. Pa še klin moraš biti čist, ne? Ma ne, ne, to niso nekaj z, se ukvarjali s tem, ampak v glavnem, in pol smo imeli neke precej izvirne ideje, ampak ni, ni, ni ta šov nekaj dosegel, to, ker je bilo vse skupaj precej razvlečeno. Samo en, ene pa so take, ki mene še vedno nasmejo, ko gledam, tudi nek fake reality, znotraj tega smo naredili, kjer je Vanči, takrat zelo aktivna komičarka, zdaj ne več, je, ona je bila, ne vem, ta, ko se reče, sanjska ženska in potem Murč pa te so bili, so bili snubci in potem, ampak čisto pač nek fake reality, ne, in, in se spomnim, da je Murč pilal nekega, nekega takega bolj runkla, ne, ko, ko ja, za potrebe se imel, ne, in ona je bolj taka fina, ja, kak, s čim me lahko očaraš, kaj pa počneš v življenju, tako, sem gasilc. Z onim zobotrebcem, sem gasilc. In potem imel neke take fore na to, na, na to cel, pa ono, varianta brizgalna brizga, to nekako. In ona cel čas, v bistvu ona je imela te fore, ona je rekla kao, kaj pa tvoja brizga je huda, in on cel čas ostal v tem, da on, da on misli, da on njega resno sprašuje, da, da, ne, da ne ve, na, da namiguje na, na penis, ampak on tako, ja, jaz ga kar namotam, tako, kar, kar pač nekaj bizarnosti, bizarnosti. Ampak to se je dogajalo ko? To je že več kot 10 let od tega zdaj, ne? To je bilo 2008, nekaj takega. No, to je dobrih 10 let, ne? Ja. In recimo, če zdaj gledaš, kakor si čist drug komik, ne? S milijoni izkušnjami, ko recimo so kakšne lekcije, ki si se jih tudi naučil, ko bi hotel, ki bi si hotel dati zdaj na svet pred 10 leti, bi rekel, e, perica stari, na seri, če bi imel časovni stroj. A letter to my older self. Yes. Ne, v bistvu letter to your younger self, ne? Greš nazaj, oh, rečeš, younger, alo, uno, younger self, ne? Yeah. Ne, uno older self. Ja, ja. Ne, ne, ne. Ne, v bistvu vedno je younger self, nikoli ni older, ker pač nisi živel tistega. Ja. A ja, ja. Ne, čeprav je tudi, a veš, imaš tudi to, ne? Časovna ja. Kapsula se temu reče, ki je tako, ja. Ne, najdi trednega šihta, aha. Vedno špili rock and roll, a ješ, pa pa tako najdeš te zapiske čez 100 let in tako, a fuck, ne. Okay, okay. Tudi obstaja to, ampak jebi ga, sorry. Misliš to younger so, self? To ko, kjer okay. Na svet bi dal sebi spred 10 let? Vse bo okej. Okay. To, to bi si sporočil, tako. Vse bo okej. Okay. Delaj, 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 če delaš, si neustavljiv, ne glede na to, a ti kdo odpira vrata, ali ti zapira, ali kakorkoli. Samo pač delaj, delaj, manj se obremenjuj s tem, kaj si misli en Bill Hicks o stand-up komikih, kaj si misli en Carlin, kaj si misli kdorkoli. Delaj tisto, kar je tebi cool, delaj tisto, zavedaj se, da, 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 da te noben ne gleda in ocenjuje, ne. Noben ne bedi na tavo, koliko si ti, ne vem, komercialna pizda, koliko si ti nekdo, ki, ki poskuša se trudi biti originalen, koliko si ti ono, tete, pač delaj tisto, kar ti všeč, gledaj, da, da na prvem mestu, da, da je tebi v redu, da je v redu ljudem, tistim, ki so v neposredni bližini okrog tebe in, in itak že sam pri sebi veš, kaj je pravo in kaj ne. Drugo pa tako, jaz sem se precej obremenjoval s tem, da tako, ko bi rekel. Kaj si ljudi mislijo, ali si bil? Ma ne, nekaj si, ampak neka ta neka, ko bi rekel, preveč umetniška neka drža, da ne vem, i, trudiš se biti ful, ne vem kako izviren, pa, pa trudiš se biti, odkrivati neke stvari, tako eksperimentati, zdaj bom pa jaz eksperimentiral, pa bom odkril nekaj, bom nekaj, ampak v resnici pa, pa marsikaj je že odkrito, samo za te je novo. Ti, ti to zdaj na novo odkrivaš, ampak potem ugotoviš, a ja, ok, it's been done. Vskud si naredil pa tudi nekaj dobrega materijala, by the way, ne?
Ja, pa vse material nastaja tako ali drugače. Ne, ne sem ta tvoja postojanska jama je star stolet že, ne? Ja, ja, vse tudi stolet nisem izvajal že. Kaj da ne, v Kranju lani mislim, da smo enkrat skrp nastopali. A sem? Ja, na open mic. Ja, no. Zaprit oči. Pa tisko. A lani, a je to bilo lani? Mislim, letos, star, jaz sem februar, še le začel, letos je bilo to. Tako pol leta nazaj. Ne, ti ne vem, star. Ne, ti ne vem. V glavnem, to je neka fora, ki sem jo začel kot neka bizarnost, oziroma kot tako parodija o imitaciji. In potem v nekem obdobju sem to izvajal tako dvakrat tensko, zdaj pa tako ti pravi, da sem izvajal letos, jaz ne vem, če sem izvajal letos, ne vem, če sem izvajal v zadnjih treh, petih letih, če sem izvajal, ne vem. Pošli kak posnetek, če sem še ne najdem. Ja. Ne, sej najbrž sem, ampak veš, ko je, pač poprskaš polni vreči svojih šal, pa za neko problem, potem, zdaj bom pa to, ker nisem že dolgo. Sam, recimo, ta tvoja šala je bila ena izmed prvih. Ok, najprej treba povedati. Ok, kamera ne dela. Ja. Sploh ne? Ne, zdaj je crkla. Ok, bomo imeli samo audio. Za trenutek prekinjava, pa nadaljujeva takoj, ko pogledam kamero. Ali pa greva iz začetka, vse. Ja, lahko poveš, šfora tem, da si imel ta rolling laughter, ne? To je kar redka stvar pri Slovencih, a veš, ko govoriš joke, ne? Ja. In se ti folk začne režati in pa se še kar sam ta smeh multiplicira. Ja, a ste... Na filu baterije sem. Ne, ampak... A ja, fora tem, da dela, sam tam od spredi nič ne kaže. Aha. Ok, svašta. A si rekel, da dela? Daj ja, preveriš. Da zdaj dela, ne? Dobro. Mislim, zdaj slika teče. Vse let. Ok. In bedna gleda tega zred slike, ne? Tukaj lepi nismo, ne? V glavnem, pogovarjal se s tem rolling laughteri, ne? Ja. Kdaj si ti to razvil? Mislim, to je ful zajeben, tak joke narediti. Da se ti, a veš, kaj je to, ko mislim sploh? Totalno vem, kaj misliš. Kako fucking to narediti? Ja, to ni stvar šale, ne? Ampak je stvar momenta, do katerega pripelješ publiko z nastop. Ti misliš tisto, ko se zgodi, da ljudje kar se smejo in se nehajo smejati in ta smeh preveva vse skupaj in se preliva v naslednjo šalo. Ne? To misliš. Ja, to se ne zgodi nikoli z eno samo šalo. Ne? To je enkrat je bil Tin gost pri tem šaleharju, ne? In šalehar zelo skeptično reče, kao, Tin, ti rečeš dobro dan, no, jaz sem gledal tvoj posnetek na YouTube, ti rečeš neki dobro dan, kako smo, no, in že crkujo od smega, kaj sploh, mislim, kao, kako brez veze, ne, ta stand-up, pa tako, pa stari, ti si pogledal nekaj, kar je bilo sredi nastopa, ko je publika na neki hudi, visoki delovni temperaturi, ne. In ta, kako se reče, kako se kakšen smeg se reče? Rolling laughter. No, kakorkoli, to se zgodi, ko pa je publika že toliko ogreta, mogoče celo za komikom, ki je pred tavo nastopil, ki je tudi spravil na neke obrate. Ne? In potem tudi ti, ko si imel sekvenco nekih pančev, ko si sledijo, da ni samo eden, ampak si sledijo ne 3, 4, 5 in potem se to zgodi. Ne? Ampak recimo, gledal sem tole tvojo selfie butla predstavo, ne? Mm-hmm. Čestitke, by the way. Ja, hvala, kaj si gledal, snemanje? Snemanje, seveda, ja. Ampak tam... 6 od 10. V redu, lej. Ne, govorim ti o izvedbi. Ja, ne, to, lej, pač snema nekaj, če ima vaš drugi pogoj. Zanimivo je bilo, da nisi ogrevalca uporabljal, ker glih to, kar si razlagal, recimo te super zvezde, ko poznamo njihove stand-up šove, ki je publika na začetku prvi joke že ogreta, ne? Ja. Ja, je fora tem, da prej naredijo drugi tist del, ne, ko je ogreje. Ja. Kako da se odločil, da nimaš ogrevalca tukaj? Vse sem sam malo ogrel. Dejansko sem ogrel z enim, mislim, da sem izvajal biti o živalih, pa še nekaj malega toliko, nekaj stand-up pa sem naredil prej, torej, da ne začnemo z absolutne nule. Ampak predvsem je to, da itak predstava je trajala uro 25, ne? In potem, če imaš ti ogrevalca, ki dela, ne vem, predstavo 15 minut, potem tam ljudje sedijo uro 40, pomeni, da proti koncu ali pa še nekje na sredini že, bo že preveč utrujeni, ne? Tako da smisel je imeti ogrevalca za snemanje, če boš snemal, ne vem, uro, svojo uro, ne? Pol pa nekdo ima, ne vem, 10, 15, 20, karkoli, ampak če ti še sam imaš uro, 20, uro 25, potem nekako ne rabiš. Pa tudi malo mi je bed, kakorkoli, čeprav eni bi komiki bili hvaležni te vloge, ampak vedno mi je tisto, zdaj, ajde, ti boš pa samo grel
za me. Veš, ko je roast, pol itak se rabi ogrevalce, zato ker ogreje za vse skupaj. Ampak da nekdo prav za me ogreva, to mi je malo tako nekako ponižujoče in do njega in do mene. Ne vem, ne vem. Mislim, pa se si prva liga, okay, kar se tiče slovenskega stand-upa, zdaj govoriva, ne? Ne vem, to Tujinova pol nadaljevala tvoje podvige po jugi in tako naprej. Ampak si prva liga, ne? In tudi recimo te svetovne si, ki jih poznamo, pač imajo ogrevalce nekateri celo več. Mislim, zakaj se ne zavedaš tega? S tem ni nič slabega, ne? Le, kdo je prva liga, kdo je... Marci, da slišimo s tom medijski prvokategornik, what the fuck to pomeni, razumeš? S tem se nikoli nisem preveč obadal, ne? Ampak mislim, da nima veze s tem to, a ti izbereš tega ogrevalca ali ne. Ti si lahko en relativen začetnik ali pa nek soliden middleman, pa še vedno se odloči, da boš imel pa ogrevalca, zato ker ti to bolj ugaja, ne vem, ali pa odgovarja. Ne vidim povezaj tu s tem, da aha, jaz sem pa zdaj, jaz sem pa slovenski headliner, zdaj pa moram nujno imeti ogrevalca. Mislim, ne gledam na to tako. Ne, pač, mogoče, če kdaj začutim, da bi odgovarjalo, pa pasalo, pa ga vzamem. Ampak za enka pa nisem. Tudi pri Rojenu jugi, ne, recimo, to je predstava, ki je svoj cajt trajala skoraj 2 ure. Začelo se, da je bilo 1:20, pa 1:30 se napihne, pol pa še nekaj dodaš, pol pa se mi je zgodil otrok, sem butno noter še novih 20 minut in potem je trajalo 2 ure. In pol, ko je vid naredil tole stand-up predstavlja, sem vzel teh 20 minut v zvezi z otrokom in rojstvom in nosečnostjo, sem dal v tisto. Tisti koncept je potem se spet Rojen v jugi je ostal brez tega segmenta, ampak še vedno je bilo 1:35, ko smo posneli, je bilo 1:35, potem sem pa izločil 15, in, ali nekaj takega je na koncu, je, hočem reči, spet predolgo, da bi imel še enega openera pred tem. Ne. Cool. Ampak ti to, to je zanimivo, ti se staraš tako vprašanje, da bo to res, po moje, vse skozi imelo 362 gledal, zato ker... Stari luksus, to mene ne zanimivo, ja. to ni namenjen... Ne, hočem reči, zelo insidersko vse skupaj in take stvari... Točno to, ker tega, teh informacij koder ni, veš. Ampak zato, ker ni zato, ker to ljudi ne zanima. Ja, seveda to ne, to zanima stand-up komike. To zanima stand-up komike ali pa v publiki enega od 10,000. Zdaj, če hočeš ti delati take ezoterične stvari, super, ampak načeloma pa ja. O smislu te oddaje se lahko pogovarjava kasneje, ne? Okay. Ker folk ne zanima, kva si jaz mislim. To je recimo ena zelo pomembna lekcija pri stand-upu, folk ne zanima, kva si ti misliš, kdo si ti na odri, doš ti meni zdaj govaro. Ja, ja. Daj, sem naredil ta preskok, da si pač... se zavedo, da moraš pritegniti pozornost ljudi in jih pač Krojcer je imel ful lepo prispodobo pred leti. Publiki podaš roko in če jo primejo, jih lahko peleš na en sprehod čez tvoje ideje in na koncu jim zahvališ. Nekaj tazga. A veš, da ni priješ gor na odr, jaz imam nekaj zapoved, no ben ga ne zanima, kaj imaš ti zapoved, ne? Tudi Tin je parkrat razlagal o teh stvarih. Dejansko to je malo povezano tudi s starostjo. Ne? Ko si ti star 25 ali pa še manj in priješ gor in ti bi rad zdaj nekaj povedal, kaj si ti je tisto, get the fuck off the stage. Zato, ker je tisto, kaj pa ti imaš za meni pri svojih 25 razlagati, kar ti veš o svetu in jaz ne vem, razumeš? Ampak starostjo, ko si pa že tako, da imaš ženo, otroke, kredite, neki si dal skozi, ne? Še vedno se po moje onim 70 let starim ljudem zdiš komulski, ne vem kaj govori, ampak spet pa večini pa ne, zato ker je tisto ok, zdaj pa ta človek je dal neki skozi, pa lahko dejansko prisluhne. Ne? Sicer pa se začne dogajati to, da nisi več v stiku z študenti, ne? Ker mi, ko smo začenjali, smo imeli tako, nastopali večinoma mladinski centri, študentski klubi in to je publika, ki je nas zgradila. Ne? Govorim za to prvo generacijo lahko rečemo YouTube generacijo komikov. Da bi imel kaskaj šimike, pa te noter vlačili, pa Jona se pa na kirožalem. Ampak oni so zgradili, ampak potem pa ugotoviš, da tudi če nasmeješ, da je rolling laughter, še vedno tako, če govoriš šale, ki so šale samo zaradi, ko je fora zaradi fore, pa nima nobene veze z realnostjo z dejstvi, ne? Ki si jo zmislil, da si nekaj naredil, pa je tako, ne nisi, razumeš?
časoma nehaš govoriti take fore. Tu će, ne vem kaj dosežejo, kakšen smeh ti je bedno govoriti nekaj in potem jaz rečem to in ona rečem, jaz si naredil, ne, nisi naredil tega. Iz aviona jasno tega nisi naredil, zakaj govoriš, samo to, da je smešno, da si naredil nekaj, kar je zelo jasno laž. Ne. Potem tudi vse te nekako, daš neke faze skozi, kot ne vem, vzameš pa primerjaš, kaj če bi to bilo. To neke stvari, ki jih spraviš, what if je se reči temu mehanizem, torej spraviš neke take primerjave, kaj bi bilo, če bi svet bil takšen, pa spet je tisto, ja, ampak ni, zdaj ti to delaš samo to, da ustvariš neko komedijo na en tak precej umeten način. Ne. In potem priješ na to, da je tvoje življenje tisto, kar je edina izvirna stvar in če govoriš o svojem življenju, nikoli ne moreš biti in če se držiš dejstvo, kolikor toliko, mislim, tako v čim večji meri, potem ne moreš biti neizviren in tudi tisto ne more biti brezvezno, ker vsak, po drugi strani pa, kljub temu, da je tvoje življenje posebno in samo tvoje, po drugi strani se pa marsikdo najde v tem, zato ker njegovo spet ni toliko drugačno. Ja, ampak tukaj, sad na to sem te mislil pozoriti, ne, to odvisno tudi kak vrste stand-upa delaš, ne, ja. Ker tukaj imaš ti bizarne že, recimo Dylan Moran, ne, ja. Govori o svojem življenju, svoje familije, svojih otrocih, ampak s temi bizarnostmi nater. Ni pač Eddie Izzard, ki je way out, ne? Ja. Ampak oba dva sta fucking perfect, pa niti slučajno Death Star kantin se ni zgodil in tudi kletka ni padla pred Dylan Moranu, ko zaključi Monster, mislim, da s kletko, ali kjer že šel. Ja. A veš, so tudi te bizarnosti, kakor pač folk ve, da se igraš s idejami, ne? Ja. In pol z bizarnimi primerjavami v bistvu podarjaš ta humor, ne? Ni uno, dogovoriš stvari, ko veš, da se niso zgodile, no, tok sprej rekel, da veš, mora biti res, pa iz sebe izhajati, pa to, ko rasteš, ne. Če razviješ un bizaren humor stari, lahko tudi to delaš, ne, ker tisti je odličen, lahko. Ampak, ja, samo nego... A veš, Monty Python cel kak je, nič ni res stari. Ja, ne govorimo o isti zadevi, ne, ne govorimo o isti zadevi, govorimo o, jaz govorim o tem, da nekdo govori nekaj kot osebno anekdoto, pa zraven nabija, zato da je bilo bolj smešno, pa veš, da ni da se to ni zgodilo. Ja, tako kot pogovor med prijatelji. Recimo, ja. Smo šli ven, kak piro ste spili vse stari. In kot bi rekel Admir, vse. Če je pol tega res svaka čast. Ja. Ampak... Jonas je imel vno zgodbo na morje, ki so šli, ki jo razlagaš od 90-ih naprej. Ne? Ja. A je še glih to, kako so šli frajeri na morje in pa so vsi fukali. Ja, se poznam, ko je naredil vse skupaj, da je malo bolj tako poetično. Ja, ampak zanet zra tega. Ne. Mislim, ni iskreno se čuti, tudi zdaj, ki je to predstavljal, ne vem, let, dve nazaj, se je prav videl, da je druga liga, tako, kakor pa eni mlajši stand-up komiki, ne, pa ne mislim zdaj tebe, ampak so govorili pa neke iskrene zgodbe. Ne. Ja, ma ne, one v bistvu... Zaobkrožil to, on je to čisto naredil, Jonas je to naredil v enem tako drugačnem formatu, kar sploh ne vem, če bi lahko rekel tistemu stand-up, on je to naredil tako kot en tak, ne vem, varietejski nastop, kojega je obarval malo z glasbo, malo tako, tako da tisto sploh je tako bi rekel kot, ne vem, če bi tisto dal, zihar ne v klasičen stand-up, ampak hočem reči, da poigral se malo z tem. Ja, da prijatelji nabijajo in potem pravim, to spravo v en tak format, ko je zanimljivo. Vse to je na Viktorih izvedel, ali ni? Na enih Viktorih izvedel. V ta stari deset, ki je bil parkrat dol tudi. Aha, pa, no, da se vrneva še malo k tebi, ne? Stari ful stvari me zanima, ne vem, če bi imel caj za se vprašati, ampak greva počas. Še uro malo, ali? A malo še? Ja. Misliš? Ok, top shit, stari. Pedagoško delo tvoje. Učil si kar neki novi generaciji stand-upov. Pedagoško delo. Ja, kaj pa, kako pa se tebo reče? Prenašanje tistih par stvari, ki veš na druge, da ne ostane vse pri tebi. Tako. In bi še kdaj to delo? Ja, meni je v bistvu en cajt, ko sem bil v srednji, pa sem se res spraševal, kaj za vraga naj jaz delam v življenju, čim naj se preživljam. Ena misel je bila, da bi bil nek profesor na srednji šoli. Mislim, mi je všeč ono, tisto, kar se sam naučiš, prenesti na druge ljudi, tako pa biti, ne biti to ni zatežen učitelj, ko tako posluša me, jaz že vem, ampak tisto le, jaz sem to se naučil, pa zdaj bi rad prenesel na vas. Tako da ja, malo je problem to, da zato, ker smo v kapitalizmu, vsi lafamo za denarjem in tukaj noter, na nek način količina dela, ne,
oziroma trud in cajt, ki ga zapraviš za delavnice, da jih izpelješ, po drugi strani pa denar, ki ga dobiš iz tega, ni tak, da bi to, raj delaš nastope ali pa karkoli druga, kot pa delavnice, to, ker se ne splača toliko. Ne. Predobro mi gre kot komiku, da bi delal delavnice, tako jasne, jasne, ne, ne, kakorkoli se to zveni ful, samo všečno, ampak... V meni čas ima zdaj, ne? Ti si zdaj oče, ti imaš familijo, veš, to ni za jebancija, ni star 20 let. Vse to je faktor. Čisto drugo življenje je pri 25, pa zdaj pri 25 je najprej pridelal 3-4 delavnice. Ti zdaj 140 let, ne? Nekaj tazga, oktobra, imaš rojsten dan, si enkrat rekel. 41 bo. Na enem nastopi si rekel, da imaš oktobra rojsten dan, eno. Pizdo materno ta spomin. Koliko generacij je šlo, okay, ne jih naštevati, prosim, to so z Baltiča imela že težavo, ki sem mogel pol malo rezati. Ja. Ampak koliko generacij je komiku? Koliko generacij komiku se v bistvu jih še zdaj videvaš na odrih, recimo? Ja, zdaj, če začnem z nami, sedi, je to vedno, da, koliko si rekel, se pojavi, ja, samo mi smo bili prej, mi smo delali to prej. Ampak če začnemo s to generacijo, ko smo se nekako simultano pojavili in potem nismo nehali. Ker pred okay, Primorci, Gorenci. Pred nami je bila ena generacija, ko okrog leta 2021, ko pač do nekaj delali in potem je to ugasilo. Ne? Ampak to, kar smo mi štartali, preprosto ni ugasilo in to je tisto, kar si lahko največ štejemo v čast, da nismo se zadovoljili s tem, da evo, mi smo carji pa nasmejimo pa ne vem kaj, ampak smo sistematsko uvajali nove ljudi noter, zato ker smo vedeli, da če ostane na nas osmih, devetih, Da bo to zamrlo, ljudje se bojo naveličali istih obrazov in tako naprej, ampak sistematsko smo uvajali nove ljudi ne, in prenašali to znanje. Tako da, ok, torej, za generacijo pižama, težki, tin, jaz, Klemen Bučan, Klemen Maukler, zdaj še nekaj, bom omenil še nekaj teh, ki so primorce malo, ne? Zdaj bom omenil nekaj, ki so bili takrat zelo aktivni, pa zdaj jih ni več, recimo. Ko jih nobeno vas mogoče niti ne pozna. Sve se prej že v Murči govori na Andrej Colarič, poznaš? Ne, nikoli vidiš, vidiš, pa je bil kar aktiven pred leti. Rox de Gaba, vidiš, on je pa bil kulten, tako kot Bergant je bil. Bergant pred Bergantom, tako bom rekel. Vanči Žorsa omenil, pa ja, takrat, v tisti generaciji tudi bila recimo Martina Ipša, malo kasneje so začeli tam v Maribor, ampak tako skoraj da usporedno. Miki Bubul, Ranko Babič in potem takoj zatem so se pojavili Toš, Lucija, pa Vid Valič. Ne. Oni so bili tako malo zatem, ampak vseeno so, recimo, ja sem novembra 2003 imel prvi nastop, oni so pa mislili, da bili tam prvega, mogoče 2005, ne vem, cel ni važno, 2006. Ampak 2007 pa je bilo tisto, ko je stvar precej eksplodirala na klubski osnovi. Še vedno nismo obstali za Slovenijo, ampak na klubski osnovi smo 2007 in potem, ko so Tin pa Težki spravila ta festival Punch, 2008 takrat so zvedli za nas, 2009 pa podjetja. Ne. Kar je omogočilo precej lažje finančno, da se stvar razvija pa da diha. Ne. To mora biti sočasno s tem, kakor je bil ta Pablo Francisco hit v Sloveniji ful popularen, pa YouTube se je razvil in so tudi firme videli, aha, stand-up, to je pa nekaj, kar mora biti bilo. Ne vem, če so firme videli Pablo Francisco, ampak mi smo ga videli in za nas je bil tako, wow, a to se tudi da, tako, aha, wow, takrat nam je bil wow, potem je bil hitro. Sam to je bilo takrat v tistem obdobju, ne? To je bilo še pred, to je bilo še, ja, tam nekje, okrog 2005, debelo pred 2007 je bil. Mislim, da že tam nekje med 2-3 pa 2-6, tam nekje je bil ta Pablo Francisco fenomen, prav fenomen je bil. Ja. Potem prva generacija, ki pa smo jih mi prek delavnic upeljali, težki organizirati to v Sub-Subu in so bili Jernej Celec, Aleš Novak, Uroš Kuzman, ne, Uroš Kuzman je prišel kasneje in Aleš tudi. Jernej Celec, Husein Šakanović, Klaudija Vlaj, pol sta bila dva Jureta, ne spomnim se več priimkov, pa še neki ljudi. Druga generacija v Mariboru, pa so, mislim, da so bili Jure Murko, pa, ali Jure Murko je že bil v prvi generaciji. V glavnem, tudi v Mariboru so začeli dogajati neke druge delavnice, da so tudi neke ljudi pojavilo. Tako da, če govorimo zdaj za Ljubljano, za njimi pa je prišel še, ne vem, Žan Papič, Iva Lačan, tako, tako, torej že govorimo o tretji zdaj generaciji. Mislim, da je Gašper Bergant bil v četrti generaciji nekako, tako.
četrta generacija. Pa vemo, da je za Gašperjem so prišli, ne vem, Podbevšek, pa ne vem, ne vem po vrsti. Ja. Čeprav Dule je bil še prej tudi, ne? Dule je bil že skoraj od začetka. Dule je bil, ko smo delali v Kudu. To meni, da tam lihna nekaj usporedno z Vidom, pa z Lucijo, pa s temi se je Dule pojavil. Ne? Evo, zdaj, pa Šarič, on tudi. Takrat pravim, takoj za tam nami, ko smo začeli 2004-2005, so 2007 začeli. Dule je bil, mislim, da že 2006 ali 2007. Si ga imel, ali ni? Ja, valjda. Mislim, tukaj je ogromno enih komikov, ki smo jih zdaj izpustili, ampak hoče reči tako gledano po generacijah, dejansko jih je bilo enih, če gledamo zdaj te, ki so začeli letos ali pa lani, kot se rekel zase, mislim, da je to že tako peta, šesta, sedma, ne vem, tam nekje. Tako da je bilo res veliko teh valov, ja. Pa vse normalno je, pa tudi tako, to vse skozi bo, ne, in hvala Bogu, da bo in super, samo pač, zato je zelo nesmiselno govoriti, zdaj pa, on pa je najboljši, on pa ne, vse pride, ja, ne, najboljši ne. Šele pride. Ne. Ja, valjda, mislim, zato to delamo, ne, da se folk lahko prej mora biti kje naučil, kdaj. Ja. Stari, jaz teh informacij prej nisem imel, upam, da jih bo folk ledubil, da si bo to za rolo en vikend in... No, be, nihče ne bo tega gledal, ne. Okay. Dobro, hvala za optimizem. Malo rede je, dej. V glavnem, zdaj, ko smo bila glih porteli scen, ne? Ja. S Srđanem Olmanem se zanič menila, 2019 leta smo še kar. Okay. In je rekel, da je scena v Srbiji ni toliko razvita kot le, ne? Kaj je v bistvu razlika? Veš, če gleda Srbija, ok, humor nek je, ne? Po celem Balkani je lepo raztrošen, pro Slovenci, kar, mislim, ja, nima to vezi, bi lahko rekel, ne? Potli dol, scena je razvita, klubi ja. So, res, da je bolj ta... Muska, ne? Muska je od spredi, ja. Ampak glej, tudi tlebla, ne? Se, če gledaš, tudi 90-ta za noč muska po celi Sloveniji. Ne? Neki ful s humorjem to nima veze, zato ker nasplošno, koliko sem spremljal te neke odzive, pa predvsej spremljam vse, kar se dogaja ne, na teh področjih, dol zelo radi se Srbijanci, torej, jaz, ljudje, ki živijo v Srbiji, ful ne marajo se reči Srbijanci, oni so pač Srbi. Ampak jaz rečem Srbijanci zato, ker se vseeno razlikuje. Srbija je širši pojem, ne? In bosanski Srbi imajo recimo precej bosansko mentaliteto med tem, ko... Ne, ja, ja. Ne. Ampak torej, ljudje, ki živijo v Srbiji, Srbijanci, oni ne marajo tega, te oznake. Kot prvo, kot drugo, pa so zelo ponosni, če da na nek način... Tudi, ko smo mi nastopali dol, Hrvati, Slovenci, blablabla, pridemo dol nastopiti, tako, a ipak se je videlo, da je ovdje humor naša stvar, da kao da je njihova domena. Pa tisto idiotsko stališče, ne? Ampak dejansko tudi tako za Bosance velja, kao to, njihov, u celi jugi, pa je to humor je najbolj domena Bosancov, ampak tudi to tako ne drži nekako... Ko bi rekel, ne moreš tega tako definitivno povedati. Ne? Zato, ker je humor, kot vidiš, zelo prisoten v Sloveniji in dol so vsi šokirani. Slovenci smešni, ba, odkrat to, ono. Ne? Tako pa, seveda so. In če primeraš, recimo, slovensko stand-up sceno pa srbsko, ne moreš reči, da oni pa nič boljši niso, kvečemu kasneje so začeli pa vse, ampak hoče reči, tu resni humor ni toliko, nima toliko veze z okay, kvaliteto scene. Kaj pa je razlika, ne? Razlika je v finančni situaciji, torej nasplošno tako... kupna moč, recimo. Kupna moč, ja, ekonomska situacija v državi in konkretno finančna situacija posameznikov, to je ena stvar. Druga stvar pa je kultura, ne? Ker recimo tukaj v Sloveniji To pa ni niti približno naša zasluga, ampak že vrsto let pred nami je obstajala ta kultura odhoda v teater. Ampak ne mislim s tem pač teater kot ta pravi resen teater in tako naprej, ki ima tudi svoje komedije, Molière pač ali nekaj kakoli. Ven, ne? Ampak da ljudje grejo pogledati nekaj, da jim ni težko odšteti nekaj denarja za nekaj doživeti. In te mentalitete dol precej ni. Zato, ker je vedno se najde keš za čik, vedno se najde keš za kavo, ampak nekako za plačati, tudi če gre za v Bosni, tudi če gre za 4 marke, ko je res tako... 2 evra, ja. Ja, je težko, oziroma
če rečeš, da je vstopnina, ne vem, 10, to mi razlagajo dol komik iz Bosne, ne. Če je vstopnina 10 mark, je že tisto, To so 4 piri na štacioni tam, veš. Yes. Sej, ampak tako, a dobimo še kaj za jezo, to hoče reči tako, lej, pač zdaj boš, pa tudi če daš konzumacijo, če daš, da to, vse to oni pretočijo v pivo, vseeno takoj, ko je vstopnina za neko stvar, tako nekako, o, ne gremo, oni to hoče nas obrati, to, zakaj bi to bedarijo plačal, to dobiš na YouTube, to ono tretje. Torej, ni mentalitete, ni kulture odhoda, medtem, ko pa v Sloveniji obstajajo ta komercialni teater pred nami in ljudem ni težko odšteti, da to se imajo fajn. Pa tudi, če govorimo o tistih najnižjih razredih ljudem, ki dobijo, ne vem, 600-700 evrov plače, tudi med njimi se najde neki ljudi, ki bojo, težko jim je dati 10-15 evrov za vstopnico, včasih tudi 20, to ni majhna vsota, ampak vseeno pa dajo. Ne, to je ta razlika. Ja, ja. Da se sam malo nehit vrneva tvojo študentsko kariero, ti si delal še druge dogodke tudi razen stand-upa? Ker pa veš, da je vstopnina tudi tlej bila, kdaj je problem na študentski sceni, recimo. Kako misliš delal dogodke? Ja, tako, da si pač delal na en koncerte, karkoli, kjer si mogel zaračunati karto, v ki je pršel. Jaz sem delal v klubu študentov. Ja. Sem delal v klubu študentov in v tistem obdobju smo imeli precejšen budžet in potem... Štekam, a si kdaj predajal karte ali ne? Ne, hočem te reči to. Takrat nam ni bilo treba tega dela, zato ker je marsikaj smo delali brez vstopnine. Torej, vse smo zorganizirali, ampak in s tem na nek način tudi razvadili ljudi. No, recimo, jaz smo tudi aktivni v študentskem okolju in smo delali vstopnino na dogodkih, kjer si hotel, da pride določeno število ljudi. Ja. Ker takoj ti jih odpade 30%, kako rečeš, konzumacija karta, karkoli. Sam tok. Glede Srbije. No, pa greva lahko medva na tvoj izlet po Balkanu. Videl sem tvoje posnetke, stari, malo sem pogledal YouTube, ne? Ja. Na srbskih straneh imaš seveda tvoje joke lepo v srbščini, na hrvaških pežih v hrvaščini. A ste, ja, na hrvaškem Zagreb nek sem videl. Ja, jaz vedno nastopam v srbu v hrvaščini. Dobro, stari, jaz sem vakim govorim jugoslovanski esperanto. Dobro, ampak kava, kafa. Ne, si rekel tako, da v Srbiji nastopaš srbsko, v hrvaški hrvaško, ne, dejansko. Pač, dobro, nastopaš pač po Balkani, ne? Ja. Kdaj si nazadnje kaj nastopil po Balkanu? Ja, zdaj smo bili v Črni Gori, kdaj, koliko že, dva meseca tega, neki takega, festival Opuč. Andrija Dabanović je bil pobudnik tega festivala in on pa Marko sta organizirala festival, ki svaka je čast, ki sta res pravim v okolju, kjer v Srbiji je vseeno se razvila scena, na Hrvaškem se razvila, na drugačen način kot v Sloveniji, ampak se razvile. V Bosni je težko in se res smatrajo, ampak v Črni Gori dejansko je bilo malo nič tega. In ona dva sta zdaj štartala tu z nule in fantastičen festival sta organizirala. Dejansko smo bili dol, dva dni je trajalo, ampak smo prišli dan prej, pa tudi šli dan kasneje. Tako da je tudi za komike bila dobra izkušnja. Zdaj sem prvič bil v tej situaciji, da ne hitiš na nastop direktno iz letališča, ampak si tako en dan se aklimatiziraš dol, potem en dan greš pogledati kolege, pol drugi dan ti nastopiš in je neprecenljiva izkušnja, precej bolj prijetna za komike. Pa še malo dopusta, si imel mladi očka, ne? Mislim, da nisi več mladi, ja, sem ja, trojc že ne. Niti ko sem ga imel, nisem imel mladi očke, tako da. Ampak je, ma ne to, stari, to, ker je druga, ti moraš vseeno malo preklopiti na ta jezik, razumeš, ti moraš, ne moreš kar iz tega, da govoriš 99 ali pa 100% do časa slovensko, zdaj kar nekaj govoriti na odru srbo-hrvaško, ne gre to tako, ne, in pol se matraš gor, pol se lomiš in pol ena besera vmes, pol zgubiš samo zavezo, to, ker si se trikrat polomo. Pa ritem ti gre v kurac, pa vse. Pa ja, seveda, vse se poruši. Tako da, ampak pravim, kak na svetu ritmu, kak na svetu ritmu na brzino pred nadaljuje v ritem nastopa, se ja. Prav, govor in vse skupi. Sam hiter na svet, stari, ker zdaj ima ful prič, tako pričava dolgo, ja. Deva je na svet temu gledalcu, ko bo to enkrat gledal čez 10 let. Ritem, kako je pomemben pri stand-upu? Ja, bom citiral Seinfelda, ko je rekel, da ko so oni, ne samo pri stand-upu, na splošnem komediji, ko so oni najemali za njegovo sitcom, oziroma ko so imeli audicije, ljudje so prihajali noter in je vsak povedal tekst in ogromno krat je bila opaska, could you do it faster and louder? Ne. Ker to je pač pravilo za komedijo. Ti ne moreš si privočiti biti brez energije, pa počasen. Ne. Pa
pa imamo spet deadpana, ne? Ne, Steven ne. Wilson. Mas, ne, govorim, da... Glej, govorim ti zdaj pač o kaj so osnovna pravila. Ne, ne govorim jaz zdaj, pač seveda ti si lahko tudi namenoma brez energijski, ne samo da si pač počasen, pa ne, lahko si namenoma tak nikakav, pa ne bom rekel nekarizmatičen, ampak antikarizmatičen, da se delaš, da nisi karizmatičen, ampak to je spet neke sorte karizma. Tako da, ampak nasplošno je tako pravilo. Ti pri komediji, če hočeš nekaj dosežiti, ti moraš biti hiter, moraš biti glasen, moraš biti udaren, to je komedija. Ne? Zdaj, to kot gledaš ti enega Stevena Wrighta, ko je pač pojem deadpan deliverja, ne? Ti njega gledaš v perfektnih pogojih, stari. Tam on je Steven Wright, ki je legendarni komik, ko je bil, ko mu je Louis C.K. nosil kave, zato ker ga je toliko oboževal, veš kaj mislim? Ampak ti gledaš, ti si pa v Sloveniji in nastopaš v lokalu, kot smo zdaj, in si nihče. A zdaj boš te prišel, pa boš fural deadpan, stari. Ful hitro boš končal kariero, če boš to delal. A razumeš? Razumem. Ampak... Ti si lahko privošiš marsikaj, ko so pogoji dobri, ampak marsikdaj pa niso. In ti kot komik, ki se prebija, ti moraš dejansko tam ljudi, ti moraš rasturiti marsikje, kjer pač niso idealni pogoji. Ne? In recimo Gašper. Gašper si je, on je naredil ogromen preskok ravno s tem, da je nehal mencati. Vedno je imel šarm, vedno je imel karizmo, ampak je tako, 3-4 leta se je precej lovil kot komik, ampak pol enkrat, ko je pa je ratal tap, je pa prišel tam, kjer je zdaj. No, zdaj, ta Gašper se velikrat omenja, ampak greva najprej na Makedonce nazaj. Sem že blek na neumnost. Čak, je bila Makedonija ali Črna Gora? Črna Gora je bila. Črna Gora, ne? Ampak sem pa bil v Makedoniji. Sem zajebal, sorry. Tam sva končala z dopustom, pa sem pa ta vmesen. Ok. Ja, no, se pravi, sem imel nastop 2 dni v Izi, Lepucek, prijatelji, preklop na jezik. Tam sva končala. Ja. Miselni tok. Tako. Koliko imaš zdaj recimo, a imaš še kaj plan po Balkanu nastopati? A bi naredil kako turnejo, tako da bi en teden, ne vem. Ma ne, pred časom sem, mislim, takaj, ko se je prvič odprl ta prostor za nas, ki smo slovenski komiki, ki nekako nam je najbolj domači nastopati v slovenščini. Takrat sem imel željo v smislu, pa se to je moj materni jezik, to je tržišče, ki je tako 20 milijonov. Ne, seveda je to treba se zagnati tja, ampak pol pa ugotoviš, da zaradi tega, ker je vse skupaj malo oteženo, zaradi tega, ker je standard nižji, že na Hrvaškem je tako 25-30% nižji standard, in potem Bosna pa itak, potem ti potuješ ogromno za precej manj denarja. Zdaj, če si neka mega zvezda, ne vem, če si lepa Brena, Željko Joksimović, karkoli, seveda so to pol take vsote, da se ti splača, ampak tako, če si en precej tak komik, ki ni neka medijsko izpostavljen, tako, ti potem potuješ cel dan, zato da dol nastopiš, ne vem, za 150 evrov in potem rečeš, ok, zdaj po 10 letih pa imam malo dovolj tega. Tako da, v smislu, vedno priješ nazaj na denar in tisto, kaj se splača v določenem obdobju karijere. Zdaj, tako kot si rekel, ko imaš družino, pa to, ne, pol ti res ne greš od doma, če vsota ni dovolj visoka. Jasno, sam da damo to razmere za ljudi dol, to je 3/4 njihove mesečne plače poprečnega kenarja, recimo 150 evrov. Ne? Ja, odvisno, kje govoriš, 150 evrov je, ja, zdaj sem si Jasminom Džemidžićem, ki je nastopil na Panču iz Sarajeva, sem se pogovarjal, rekel, da na takar dobi 200 evrov plače v Bosni. No, se glih to, se pravi 3/4 je do 150, ne? Ja, res je, imaš prav. Ta muha se je dovezala. Ma ja, to ima mene rada. Pet na njega. A ja, skus na tebla zdaj, ali kaj? Ja, ne, ne. Ja. No ja, to ne nastopaš čisto vsega, ampak stari, vse ti si oddelil že svoje. Kuk draka si mogel požreti, stari, predno si, le buha. Ti si oddelil svoje, aj pej straj, tisti. Ne mislim to, sorry. Ne zajebavati. Ne, a veš, fora tem, da to, ki bo folk gledal, ne, recimo ta desetka, to je ful dobro pogoj proti kakem drugem nastopam, kjer dejansko
te dajo pred bar, mikrofon in znajdeš se kaj pa luč, pa ti dajo nek reflektor dol pod nos, če se le da, da imaš uno spooky face, ne? Yeah. Mikrofon ti piska, kukor se premakneš, ker itak ni to prav mikrofon, ampak je nek iz kinder ja, ja. Bueno pa mikrofon. Pa te furaj deadpan tam, ja. Ja, no, pa deli, ne? Ampak ti z dost teh nastop imel, ne? In to sem mislil dost drago, yeah. Da spožaril, ne? Vse smo vsi stari, tudi tisti, ki je mogoče imel malo bolj, malo več sreče z medij, recimo kot vid, ko sem posrečil Slovenija, ima talent, on tudi vse skozi in predtem in potem je marsikdaj tako fajn ga nasrkal na nastopih v živo, to ker če priješ, tako prije tisti december, ko podjetja ponujejo precej visoke vsote, ki dejansko si idiot, če jim rečeš ne, in potem, ampak priješ tja, in so pogoji nikakvi. Zdaj, če si TV faca ali pa če si working comedian, za katerega marsikdo ne ve, vseeno so v isti situaciji. Ne. A ti, mogoče ti je pikico lažje, če si znan, ampak še vedno ti to moraš sfurati. Tako da to neko žrenje dreka je sestavni del tega poklica in to se nikoli ne neha. Ampak tudi si se dobro plačan za to. Jasno. Se pravim, solze se brišeš, z bankovcem od 500 evrov, tako, kako je življenje težko. Ja, poznam ta tvoj joke. Ja. V Kudik smo nastopili, sem te spolnil, stari, zakon je z tega punchline povedal, sem tako skor brc tomaral, fuck, tudi sem džinsal, prenesel spolnil, ful dobro. Ampak to se dogaja ponovadi, ko je noma, to sem prvič, ta joke sem prvič povedal, ne vem, kakšno leto dni nazaj, relativno sveže bilo in potem za tega lažje pozabiš. Ne? Ko pa imaš vse tam, kjer mora biti težko, boš pozabil, ker gre kot pesmica. Ne? Ko pa je nekaj novega, se zgodi, da aja, fakt, še tisto, kako se lahko. Evo, zdaj, ko sva se bal vrla proti sedanjosti, ne? Ja. Če ste tvoje poti stari, ful pred stvari, sem to res ne bedno gledal pol če 3 ure trajal. Bobo. Tista okay. Ena oseba, pa, pičmo, ki se odloči, gleda to vse. Videl sem tvoj nastop, druga ponovitev torkove predstave Panča. Okay. A jebi ga, stari, jaz sem delal na Ptuji, nisem imel tle in to je edin od Panča, ki sem lahko imel biti izdan. No, prva je sveta bila boljša. A res? ja. Ker ljudje so bili že malo zmateni na drugo. Urac. Ma ne, ni bila kriza. Stari, folks, jaz sem bil publik, a lega Murča, lega. A ja, vse dela tu blizu. A res, ali kaj? Ja, super. Tu je smehomat bil še oziroma ena banda. Ok, tvoj drugi nastop, stari, ta zgodba, familija, morje, en izmed lepših napisanih slovenskih jokov. Res, stari, fora ten, da imaš panče, imaš stari na par sekund naštimane, na vsako besedo se ti folk pol začne že krohotati, stari, tudi zato, ker ful dobra gestikulacija delaš z vsem, in kakor se vidiš to, stari, še pretiravaš tam, in pa smo bili na to, in to folk crkava. Od zadnje sem gledal, stari, prav folk sem upazval, ko da dela z njimi, ne? Noro. Kako cajta si to pisal? Na odru. Se zajebavaš? Ne, tako je, imel sem, v bistvu, na odru v Kamniku, ki je bil dva nastopa pred tem. Zato, ker pač ne, zgodilo se mi na dopustu nekaj, kar mi je bilo tako predvsej taka stvar traumatična. Spet ne toliko, ampak hočem reči, res mi ni bilo prijetno. No. In potem, če ti imaš nek zelo močan odnos do nečesa, kar te tangira, sploh pa kar se ti je zgodilo, ne, prav tebi, potem ti lahko greš na oder, tako da si naštimaš, aha, imam ta panč, imam one panč, imam tretji panč. Ne. In zdaj sicer po matematiki stand-upa, če ti imaš v zgobi, ki traja, ne vem, 7-8 minut, 3 punchline, je to obupen stand-up. Ampak ker je tvoj odnos do tega toliko močan in si ne zmišljuješ, veš, včasih, ko se nekdo hoče imeti odnos do tematike, pa vidiš, da fejka jezo, ne. Pa je tišto, ne moreš ti biti toliko jezen, glede tega, ti to zdaj samo hočeš tako. Ampak tukaj pa je pač ta jeza oziroma ta neka frustracija je čisto resnična in potem, potem tukaj se nekako panči, ne v smislu zasuka, ampak v smislu momenta, v katerem si ti sami rojevajo. In potem jih publika nagrajuje smehom in ti nekako greš s tem na oder in samo to bruhaš ven iz sebe in samo pol sproti beležiš, aha, tukaj je ta moment, aha, tukaj, dejansko se smejo,
tako, ni bilo kaj dosti pretiravanja v tem, koliko je oni gliser šibal, stari. Malega sem tako držal za majico, sebe sem držal za ono drugo stvar in tako je bilo. In jaz to na odru govorim. Folk ni vedo bita, veš. Ni važno, ni važno. Jaz to na odru govorim in začnem delati tole. In pol vidim, da oni reagirajo na to in potem, aj bom še malo podaljšal. Ja, pa še bolj podarili. In bolj, ko sem podaljšal, bolj se smali, potem in tak, da ne bom nehal, potem to delam tako naslednjih 10 minut. Ne, ampak hočem reči tako, ti to včasih, če je odnos do tematike dovolj močan, ti to lahko pišeš na odru. Stari, jaz sem te poslušal tako, veš, ono, na koncu zlaš nutr, ne, da še rekel, in zdaj so prišli delfini, ja, valjda, ker jaz zlam ribe, tonino, ki sem jedel prej in prej na začetki bi dal, da si jedel tonino za zajtrk, ker so pa delfini nutr in v bistvu so delfine, ki naj bali. To je dobro, da se. Fuck off, stari, ne. Ampak, jaz mislim, da se to vam fuknil, zato ker to je ful nagražen, da bi delfin s tam sebe zažal. Vedno bi bed vzeti panč, ko mi nekdo drug ga ponudi. Vidiš, to je ono, ko bi... Zastojen njegovo. Sem slišal, bral misli, karkoli. Čakaj, ti povem. Ja. Ali pa Jurija, dejansko, pa može. Tukaj se pa vidi, da nisem se še zares usedil in to stvar, ki sem na odru zbruhal iz sebe, probal še bolj zoptimizirati. Ker če pa bi to delal, če bi se rotil tako sistematsko in delovno okrog tega, bi vse to, kar imam posneto na audiju, prepisal na list, točno tako, kot je izgovoreno na stage-u in potem probal še nekaj zoptimizirati. In to hrano, ki sem jaz bruhal, da nisem povezal delfine pa tuno, recimo, jih pripravlja, ki sem tuno jedel prej. To bi, tako po feelingu bi rekel, da je to zihar en panč, ki dosežeš smeh, ampak nisem se še tega spomnil, da bi se vse opisal. Tuno imaš še tam, ko krađana te plaje, ti uživaš v ironiji njenih besed, ko ste na morju na Hrvaškem, voha te borovce in vohaš tuno iz njenega usta in zajtrke neki. Ne? Imaš opci celega fuka, ampak se ti znaš to pisati. Ampak kako si se naučil ti to pisati? Ja, naučil pisati, stari, pa ti vse veš, kako je stand-upom. Greš, napišeš nekaj, naštimaš nekih takih stvari, ko veš, vse te mehanizmov ni neskončno, ki generiraju. Ne vem, nič, stari, povej mi. Povej v kavero dva dečina, stari, ker fora tem, da tom kjer ne najdeš. Ok, list sistem najdeš, pa v ne mokne sanje, pa se, ja, vno, ko daš dva pojma si zbereš, zlistaš vse in pol kao delaš neki, to na Korli, ali kjer že to predava, na YouTube je tudi stari in fucking tega dobiš neke one vice na pol. Aha. A veš. Ja, ne, glej. Veš, tehnik nosi ketno, ga ima tudi žena na ketno, what the fuck, veš. Torej, hočeš to. Da dejansko zdaj recimo, čarovnik en svoje skrivnosti. Ja, pa ne, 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 lako, ker niso nove skrivnosti. No. Neki, kar si najdu na internetu. Tisto, kar govori na delavnice ljudi. Recimo. Ja. Obstajajo pač razni te neke mehanizmi za zaseganje smeha, oziroma neka pravila humorja. Recimo, ko naštevaš, da ne naštevaš 10 stvari, 10 primerov daš, ampak daš 3, pri čemer je tretji najbolj smešen, ne, ali pa ne vem, ko gradiš set, da daš močan bit, pa slab bit, pa močan bit. Tako da ljudje, začneš dobro, da si lašeš delo in potem končaš dobro, da ti zapomni, da si bil dober, v mesecu pa privoči biti slab. In mora biti itak večina komikov je taki, da je sposoben, da realno vrednoti, kaj je švoh in kaj je močno. Ne. Tako da imaš te neke, ko bi rekel, finte in tehnike in tako naprej in komedija je pretiravanje, akcentiranje, kombinacija povedanega z grimaso, z gibom, z višino glasu, z vsem, ne? Ampak tukaj pa pravim, ni... Ne more ti noben razložiti, evo, na ta način bodi smešen, ne. Ampak sproti pa nekako, sproti, najboljši način učenja stand-upa je to, da sam hodiš na oder, pa da gledaš druge ljudi na odru, ne. To je to. In če vam dam na svet, čim prej pete na oder in ko bote za nič, bote še nekaj cajta za nič, ker je luksus biti za nič. Ne, fora tem, da to je narbol stari. Pak se folk enkrat začne režati, pa veš, da nekaj delaš prav, veš. Samo moraš ful stvari narediti najprej na robe.
Ja, seveda. Če jih delaš tako z roko, kažeš, vidi se smeten, ben se, a se bomo kaj smejali. Stari, to fucking ta gesta je ful pomembna. Jasno, to je, včasih je taka neka malenkost. Eno, dve besedi spustiš, že ni več smešan, vrneš nazaj. Ti poveš pri... punchline na hiter, pa poveš le vbit, mislim, setup, pa še enkrat punchline in V bistvu, ti ko se staviš, ko se staviš stand-up, ki deluje, set, ki res deluje, ti ga furaš in spade, kot da ti absolutno tako si čarovnik, ampak v resnici ti niti ne veš točno, ti potem veš, aha, tukaj se bo smejali toliko, vsako šalo lahko vrednotiš, In točno veš, koliko se bo na kiro šalo praviloma nasmejali. Ne vsi vedno, ampak tako tri četrt publik se bo nasmejalo na to šalo ful več kot na tole in tako ti vse veš. Ampak prav vse razloge, zakaj se oni nasmejo, pa niti ne veš in nikoli niti ne izveš. Pa te v resnici niti ne zanimajo. Zato, ker ti jadraš na tistem, kar si se stavil in to fura. In včasih pravim, izpustiš dve besedi in se ne smejo več in pol greš pogledati posnetek in rečeš, A je mogoče zaradi teh besed, ki sem spustil, jih daš nazaj noter in šala spet deluje, pa sploh se te niso zdajle ključne. Tako da ja, je vse skupaj je zanimivo. Tako, ko je pod Belšek rekel, it's poetry, razumeš? Tako, ne sme nič manjka, ne sme nič biti odveč. Stari, ne jih poezije in vina sem delal drugače, ful prijetno festival, ful rad delam gor, ampak gotovo sem eno stvar, kakor je pesniki, kakor so fucking rock stari svetonga kovana znajo uporabljati in to je mikrofon. In jaz tudi ne, jaz se opletam preveč. Stari, no, me, uni... Konstantno me kregajo tehniki. To je še mal problem, oni ga oni, imajo držijo tukaj, ali pa tako lego. Ja, ja, to stari, fora ten, da mikrofon, mic teknik nula. Ali pa direktori, ko dobijo, eni direktori so ovo take, da... Ja, ono, rock'n'roll. Ne to, ampak držijo ga takole, pozdravljeni vsi... Pa se to še vleče, veš? Ja. To dejansko kuk rok vleče. Ja, ne, pa to imaš pa za te PPB, je to je, pa to, ne, da jih natr... Ne bom tega delu poslušalcem, fakt zdaj mogu audio rezati. Sem zajebal, ne? Ne, v redu. V glavnem, mic teknik, folk ne zna mic teknik, stari. Fora ten, da pušajo tišino na odri, ne? Ja. In to je bil zdaj pesnik in tako povezovalc rap, poštenih 20 sekund, recimo, preden naredi naslednjo stvar, ne? Ja, pač, ja. Tako, what the fuck, stari, na stand-upi se to ne dogaja. To se zelo hitno očiš, da folk, če razgred, gremo naprej, ker če ne se ti uhledijo. Ja, nimajo. Ljudje marsikdaj, ki se ne ukvarjajo s tem, nimajo občutka, da vsaka stvar ima nek flow in ga ne smeš prekinjati. Ne. To mora biti, mora dogajati. Ne. Pa tudi hecno je na teh nekih dogodkih, ko priješ, ko si stand-up komik, ki samo leti za 20 minut, pa pol gre stran. Kako eni voditelji, mislim, marsikjeri padejo v to neko umetno, umetni nagovor ljudi. Ne. No, pozdravljeni smo se zbrali, lep dan vsem, sem vesel, da se prišel v neko floskole, oziroma fraze, v tako velikem številu. Da publiko ne, počas, ne, ali to, ne to, ampak pač zaradi občutka, da se morajo ograditi. Ja. Razumeš? Ker če ti na ta način povezuješ, pomeni, da ti si se zdaj nekako depersonaliziral. Torej, ti nisi več oseba z imenom in prikom, ti si povezovalec voditelj in zato... najhujše mi je, ko slišim vsem skupaj, razumeš? Ta del me najbolj moti, ne? Ko je tako, lahko rečeš lepo zdrav, ampak lepo zdrav vsem. Ali pa živjo. Ali pa zdravo, ampak vsem skupaj. Tako, zakaj, ti si skupaj, me še bolj moti kot vsem skupaj. Če bi rekel lepo zdrav vsem, to bi še toleriral, ampak... Ne, lepo zdrav, sam, ude. Ampak ne. To po defaultu tako slišim, ampak pravim, pade v ta nek način povezovanja, ko je tako nečloveški in potem ti priješ kot komik gor in rečeš zdravo, evo, ko smo se redil, zdravo, kaj, zdaj, in tako se odprejo, tisto, zdaj pa dejansko ne bo dosadno, se bomo dejansko z živo osebo pogovarjali. Mora biti tudi ta kontrast potrebe, da veš, da baš tu onga, ko ubija, ko folku, da je peče dol, da prije gore, tako domač, ne, ker če bi bil vsi smešni, pa bi bil ti brez šihta, jaz pa ne bi tega počel za hobi. Ne vem, ok, pustimo, ampak to tudi mladi komiki na začetku stand-upa to v bistvu delaš. Ne misliš, kak frajer boš gor na odru, ful v backstage-ih vidim to, dej pol mikrofon mi dej kar v roko, pridejo z listi gor, ne, in pol valjda ne gre kar je trema, ne, ko pač pozabiš. In potem govorimo pravilno slovensko, kot so nas učili v šoli, in nobena šala ne gre skozi. Ja. Pa veš še kaj, v bistvu
veliko več preklinjaš, ko greš z novim full. Materialom in ko nisi zihar vase, ker začneš nekako preklinjati. Novaka, stari, sem zadnji slišal vremenarje, ki je kovno kukurba, pa clean night je bil. Sam Aha. ni vedel, a veš, ki pač pri nas, jaz sem za South Zrgač, sem tudi kovne dosti, ja. ne pač kvar nek šaleška ali kvar. Ne, ne, šmari prejelš, kozijanska. In uno je bilo, tam uno, to, neka urba, what the fuck, stari, ja. Clean night. Ampak ja. ni vedel, pač ni bil na vodri neki cajta je preklinil, da, kurba. Ja, preklinjene, sorry, stari, jaz te ful preklinjam na mesto, da bi te pustil. Nič ne preklinjaš, nič ne preklinjaš. Lako jaz tebe kaj vprašam. Dej. Ne, stari, to je moja vloga zdaj. Ne, lahko. Kaj si rekel, koliko eno leto si no del tega? Ne, februarja sem začel, se pravi zdaj je september. Aha, niti eno, ok, dobro. Pol leta pa še malo. Stari fisko sem študiral, če te to zanima, in to vem, da je 7 mesecev zdaj. Ok. Fiziko si študiral? Da. In ne študiraš več? Valjda, no ne. Sem star. Ok, kaj? Z Anjo Krašno, recimo, smo bili sočasno predsedniki na študentskih klubih, če se jo spolnaš. Ok. Kaj pa zdaj počneš v lajfu poleg tega, fotograf da ste, sem. Fotograf si? Da. Ok, da, ta event, fotografer, Vse živo, drugače sem delal tudi politike nekaj malega, za zadnje državno-zborske volitve sem delal 3 različne stranke, tako da vsi ste videli moje fotografije po celi Sloveniji. Aha, ok, ok. Pa ni bil SDS med njimi. Torej, fotografija pa obstransko še... Če dobro plačajo, je tudi možno. Obstransko pa še stand-up. Stand-up, ja, za hobi. Ja. Ampak, je bil hobi, ampak zdaj mi pa kul rata. Dej, povej, kaj te je porinilo v stand-up? Odkod ta potreba, a si imel rasturjeno družino? Si... Nobena družina ni normalna. Ja, vem, ne se zdaj graditi, pač specialne. Kva, ne, super familija, težko troštvo je running joke pri nas. Ne, dejansko imamo running joke v familiji, ne, težko ti troštvo. Ti povem eno stvar, ko se začneš pogovarjati s komiki, tako dejansko ga, skoraj da ga ni komika, ki bi imel urejeno družino. Ja. Ja. Imaš pa tiste, ki so res, res tako fucked up družine, ne? Ja. Imaš pa tiste, ki so tako ali drugače deformirane. Ne? In tudi, če pogovarjaš z folkom, ki niso komiki, tisti, ki so res iskreni, ugotoviš, da je zelo malo funkcionalnih družin. Se glih to, ker je familija normalna sploh, ja. Ali še obstaja kaj perfektne škatlice. Med komiki pa je vseeno tako še več teh nekih, tako. Ne čisto vsi, ne, ker Seinfeld to ful rad pove, kao. Jaz bi bil veliko bolj smešen, če bi odraščal v javni hiši, v Peori, ne, frajer je pač. Frajer, ja. Ampak on češ, da je imel čisto urejeno, pa ful mu ne verjamem. Dejansko obstaja nekaj, o čemer on noče govoriti. Sem se, če verjamem v tem stereotipom, kakor jih židovski komiki v svojih mamah govorijo, ne, to niso čistih ženske baje. Znači napravim, vse v redu, imam vse rad, ampak... Ja, mama je bila preveč ukazovalna, preveč hladna, preveč popustljiva, preveč... Male, pora tem, da karkoli naredijo in narobe, Foter je bil preveč odsoten, preveč agresiven, preveč pijan. A to govori zdaj o svoji familiji, ali ko mislim, to je tvoji zdaj familiji, tudi tvoji partnerki in otrokov. Ja, zle, tudi to ta... To pa ne, da? Ne, komod se ni... Ne, valjda ne. Ne, veš kaj, jaz... Pač ne delati komika iz otroka, ne? A bi svojim otroku svetoval kariero stand-up komika, evo, to. Zakaj pa ne, če bi on čutil potrebo, da se ukvarja s tem, ja, zato ker je ogromno slabših šihtov na tem svetu, ne, in itak je težko najti nekaj v življenju, kar te veseli, sicer tukaj tole ni za vsakega, da moraš dobiti trdo kožo, moraš se zavejati, da spet ni tako lahko, ko zgleda na prvi pogled, ne, da je ogromno dela treba vložiti, da nekaj nariši sebe, Ampak tako je povsod, spet pa po drugi strani, pa ti prinašaš tako luč v življenja drugih, tudi če je to, ko bi rekel, posredno, tudi če je to včasih malo tako, ampak je nekaj neverjetnega potem, ko ti od nastopaš in je nastop dober, recimo, v tisti primeri. Ključno. Ja. In potem ljudje prihajajo k tebi in ti kažejo zobe, pa te sploh ne poznajo, razumeš, in ti pristopijo. Ja, ja. In kaj, evo, zdaj sem bil v Preboldu, ne? Ja.
Na bazenu, ker Marko pa je smela en parček, ki je dobil, prav smo mi rekli, dej tam vidi, proba ta bazen furati, no, ona dva. A mi da ima svoje službe, najzim se njima, dejte probati, in potem letos se lotila in delata, ker nekaj se ustvaril nek na tem bazenu nek skupnost. Social club, ja. V glavnem, se pogajanje potem prihajajo do meni ljudje in so tako nasmejani, še en starejši parček, on je iz Prnjavorja, tam 25 km stran, kjer sem se jaz rodil in je očitno poročen Slovenko in tako, jaz njo tudi čakam, veš, ko sem imel to čakanje. Ani boljše to, kot pa ne vem, nekaj ljudem prodajati, nekaj česar ne rabijo, razumeš? Ko ogromno ljudi je to delo v življenju, da prodaje, da rine ljudem stvari, ki jih dejansko ne rabijo, ali pa celo ko moraš, ne vem, nategovati ljudi, ne vem, kakšenkoli solite lokalno politiko ali karkoli, da moraš zdaj, ker ljudje so marsikdaj prisiljeni res početi stvari, ko bi raje počel kaj drugega, kot to, ne. Ali pa, ne vem, filat police, kot sem jaz, ali karkoli, ko res se vprašaš, ok, kam se jaz zabredu, ne. Dobro, ne, zdaj, če, a je komik tako grozno biti, tako, ne, ni. To dobro. Bi mu svetoval, da bi bil. Ampak dober želja. Komik, ne, dober komik, ker fora tem, da zdaj, ko ti imaš dobrih 15 let pod pasom, ja. Ne, a imaš še kak slep nastop. No, vidiš, a bi po tistem nastopu svetoval lastnim otroki, da postavlja komik. Ja, zato, ker ga fajtaš naprej. Življenje je ne, polno. Ne, mislim otroka, pač. Življenje je polno razočaranje, itak. In kaj zdaj zato, če bo namesto tega, da bo faso slabe nastope, pa razno razne idiote s nekimi komentarji, pa tako naprej, na šihtu pa mu bo boljše, ko bo nek idiotski direktor, šef, karkoli pritiskal, pa se znašel nad njim, samo zato, ker se lahko to privoči, zato, ker je pač nad njim v neki hierarhiji podjetja. Ja, superiorna vloga. Pa ljudje, ker nastopam za podjetja, ne. Jaz marsikdaj sprav namensko se pogovarjam s temi ljudmi, da dobim čim več feedbacka, ker nisem v stiku s tem podjetniškim svetom oziroma normalnimi službami, tako mu rekel. In ljudje mi govorijo, take stvari stare skrta glavo primeš. Ne, ja, ne moreš vedeti, koliko samomorov se dogaja zaradi pritiska v službi. Ne. Zdaj konkretno imamo enega človeka v glavi, ki je izmed mobilnih operaterjev. In o tem se sploh ne govori, zato ker v medijih se ne poroča o samomorih. Ne. Ampak te pritiski, ki jih ljudje doživljajo v nekih najbolj navadnih službah, ne, v sistemu, v katerem živimo, so taki neverjetni. In potem, a je slab nastop, tako grozno za požret, kot pa tole, vsakodnevni pritisk, pa neki mobingi iz strani sodelavcev, pa tako naprej. Ker včasih pa fašeš, da cel kolektiv, da je gnil. Ne. In ti moraš to delati, tam moraš biti del tega, to, ker to je tvoja trenutna služba, druge ne dobiš, sploh v nekih, ne vem, če si, ne vem, v Zasavju. Ne, ko res, se, zakaj miš, da si nes v Ljubljan? Ne? Ja, se veš, kako je tam, da dobiš službo. In potem ti dobiš službo in je okrog tebe so ljudje, s katerimi se ne bi niti podrazno drugače družil, ki so grozni. Ampak ti tako rečeš svoje familje. Ampak ti zdaj moraš biti del tega, stari, razumeš? Ti moraš biti del tega. A ni boljše tu pa tam fasa slab nastop, kot pa biti vsakodnevno. Tako da, ja, so slabše službe. Dobro, zdaj sem naredilo v bistvu eno ful lepo zgodbo. Ne? Prej sva govorila o teh časovnih kapsulah. Ja. In s to zgodbo bo šlo, da v svojem otroki čez, ne vem, 15 let, ko bo star 20 let. Ja. Evo, zdaj pa tole pogled, sine, in če hočeš biti stand-up komik, tak je fater bil. A bava še kaj zapovedati? Ja, mava, milijarde stvari. Ja, ne, sam cajta nimamo več. Čekaj, koliko ura. Ja, ti imaš zdaj sestanke že naprej. Da ja, delamo za to predstavo, ja. Ja, ja. Delamo in zdaj je... Imam jaz tlele ura natr, veš. Zdaj je tist, vse vseeno. Zdaj je, vse bo videla, ko prije ta Aleš pa uraš. Ampak, a ja, ti si z njima zmejen. Ja, ja. Ja, super. Evo, še 10 minut imamo, ali, stari. Top shit. Greva še malo govoriti, da boš imel več zarezati ven. No, neče nam rezu, ko je stalo. Dobro, super. O glavnem, ja, kje sem bila zdaj? Ja, ti si rekel, da mu dam neko sporočilo, pa to. Ne, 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 to je bil zaključna misel, ampak zdaj jebi ga, če nadaljujeva, nadaljujeva. Ok, te tvoje predstave zdaj, prej si govoril, kako se stavljati bit, ki si te v nasvete, ne?
recimo jaz sem iz vlastnih izkušenj teh 5 minut začetnih, ne, prednjih spilš traja. Pa priješ na 10 minut, fucking nekaj moraš spremeniti na sebi urnk, ne. Jaz sem zdaj na tej fazi 10 minut, pač to znam oddelati, vem, da približno folk se mi reži tretjino cajta, če treba. Ne? Yeah. Nimam dosti punchline-o na trn, yeah. Znam pisati dosti dobro, pustimo malenkosti. Stari, kako iz tega priješ na eno uro, kakor imaš ti predstave in celo do dveh ur? Še pet, pa še šest, pa še osem, pa še tri, pa še... Ampak kako pa te sestavlja skupih člene na silo? Ne, pol se že sestavi, da recimo... Splavajo. Ma ne, to ti, kako imaš dovolj materiala, pol že izoblikuješ, nekaj to ne stane. Se pravi pisat, ko zmešan in to. Ne vem, če rabiš se zdaj ful nekje iz pet na deset. Mi, ko smo začenjali, dejansko jaz sem prišel s to zgodbo, ki jo imam uvodoma, zarojeno jugi. To je bila ena prvih stvari, ki sem jih napisal. In potem naslednjih 10 let sem to izvajal. A veš, kaj mislim? Torej, bila je moja izkušnja in potem sem tu združil neko zgodbo o nostalgičnih opaskah, na kako je izgledalo otroštvo v jugi in potem prihod tukaj v Slovenijo in integracija v slovensko družbo prek srednje kovinarske šole. Ampak hoče reči to, to je avtomatsko bilo nekje 12, 11, 14 minut, ki je potem na koncu bilo 17, 18. Tako da odvisno je to, kaj ti delaš, a ti hočeš. Zgodbice so zelo hvaležne iz tega vidika, to, ker avtomatsko dobiš nek kos. Samo komiki mladi precej pričakujejo preveč v štartu. Mislijo, da zdaj imam jaz polno dobre zgodbice, imam jaz to povedal, a ja, bedna je. Seveda je bedna, zato ker si jo prvič povedal. Ukvarjaj se zdaj z njo. Ne? Ukvarjaj se, obračaj, dodajaj, spreminjaj. To je tisto. Najbolj pomembna stvar je, kar se zavedati pri stand-upu, če ne veš, v smislu, ok, kaj jaz tukaj moram zdaj pogruntati, kako naj delam dober stand-up, delam poprečnega ali pa podpoprečnega, kako naj naredim dober stand-up. Ja, zavedaj se, da je stand-up koncentrat. Torej, ti lahko si privočiš nek uvod malo daljši v štartu, ampak enkako ti upelješ ljudi v to neko zgodbo, pol res ni placa za klobasanje, z odebeljeno označi, evo, to je moment, kjer naj bi se smejali, to je moment, kjer naj bi se smejali. Izpišeš si to, imaš tri vrstice, pa da ni noter ene odebeljene besede, ki naj bi izvala smeh. Črtaj. Krajšaj, dodaj nekaj noter, spremeni, karkoli, ampak pač to je tisto, stand-up je koncentrat in ti, če hočeš biti headliner material, ti moraš znotraj ene minute vsaj tri razloge za smeh, štiri ponuditi ljudem, po možnosti še en aplauz break imeti znotraj ene minute. To je to. In pač tisto, kar material, ki ne ustreza temu, ali ga probaj popraviti, ali ga dej na stran, pa se nekaj ukvarja, dela nekaj novega, ampak pač zaveja se, da ni cajta za klobasanje. Isto tako, ko priješ gor, ni cajta za, zdravo, kako ste, dobar dan. Ja, a se imate fino? Zgubil si 10 sekund. Ampak je tisto, pač, evo, fora, prije gor, tako, toliko, da ljudi pomiriš, da reče, ok, zdaj ne rabimo skrbeti, ta dejansko je smešen. Ne. In sebi in njim olajša življenje. Ne. Če pa ti priješ gor, pa kar imaš tako minuto, dve, ko je tisto, okay, kaj je zdaj to, si odrezal noge. Ne. Evo, eno vprašanje se se spomnil zate, prek sva imela onga Sandy Zucker Boys, ne? Ko si se pa kje naučil iz JK-a? JK, tisto pa je bila res ena taka obdobje, take, ko sem bil najbolj tak eksperimentalen in sicer šel sem na razen s punco, bil sem samski, cele noč in dan... Ja, nastopil kot Jezus Kristus, sam tako. Ja, Jezus Kristus prišel na zemljo in je začetnik, stand-up komik začetnik. In je tak Jezus, kot sem si ga samo smislil, torej Jezus, ki je precej tak skuliran in ki v smislu, če že Bog ima rad, vse ljudi najbrž ima rad tudi lezbike pa geje. In, razen transvestitu. Rad bi malo predstavil, kako zgleda gor. To si tudi bil joke, razen transvestitu. Razen transvestitu. Ja, ker tako, moški, ženska, aha, moški. Ne, nisem rekel razen transvestitu. Sem rekel tudi transvestite, samo pač sorry transvestiti, ker stari je star, pa se vsak dobro zmoti. Točno, sorry, fuck, sorry, ima rad transvestita. Ja, Bog ima rad transvestita. Ja. No, v glavnem, v smislu... No, kaj je zdaj to? Kaj se naučil iz tega, to? Ja,
hoče nešto naučil. Eksperimentalno obdobje, težko življenje. Ja. Ni težko življenje, težko življenje pa super. Je, ko je šel na razen žensko, ki si bil skupaj? Pa sto... pa tudi depresiven, ki sem sam bil v eni sobi in tako z malo denarja in tako naprej. Ampak hoče nešto, živel sem stand-up, res tako, od jutra do mraka, samo to razmišljanje, to. In to je fajn za take sorte ustvarjanje, ne? Ker takako se spomnim te točke, en teden star, jaz sem bil, tako, v življenju nisem nekadil ne trave, nič, ampak en teden sem bil zadet od te ideje, šel sem okrog tam po spodnji Šiški, tam zraven proge, tam ta Podlimbarskega, tam sem živel, to v bistvu tamle, če jaz tukaj... Stari folk na vetlo, da kamer. Vse ni važno, vse ni važno. Pač Šiška, desno od stare cirkve, vse ni važno. Ok, in sem šel tam nabirat trnje, ki si ga bom ovil okrog glave, tako sredi noči. Hoče reči tako, res tako, ono, totalno pod nekim navdihom, inspiracijo, zdaj bo pa to super točka in jaz bom prišel go... In je fajn iz tega vidika, ne? Ampak po drugi strani pa... lahko rataš preveč ozek, ne, preveč ezoteričen in ti si potem, je stand-up malo preveč, to je enkrat en tip, ki je povabil Bill Burra odaje, rekel, veš kaj mi všeč glede tebe, ti kuhaš. Ker imam po en kup teh komikov prijateljev, ko oni samo delajo stand-up, nič drugega. In te, če ti delaš stand-up, pa je to res edina tvoja, edini fokus v life-u, rataš zelo tak komik je samo komik. In je res taka enodimenzionalna oseba, ne, ki je sicer ono, kar dela na odru, je super, ne, tako prej, ampak drugače je tako, če se družiš z njim ali pa poskušaš karkoli drugega, ne, nek drug koncept, mogoče, ker show business je vseeno malo širša stvar. Ne. Dejansko ga nimaš kam da, zato ker on je samo zna tisto in to je to in to živi in tako naprej. Tako da, ja, kaj si se naučil iz tistega, da je fajn iz tega vidika, ne, da ustvariš nekaj, kar je res, kar si lahko tako ponosen, tisto je pa res nekaj posebnega bilo, ampak po drugi strani pa je en žalosten life. Ampak tebi je nekak rad, ali zdaj? Ja. Mislim, imaš familijo, imaš otroke, imaš neko real life. Ne? Tako tudi, vmes sem se na Baltiča spolnil, ki si govoril o tem liki, ne? Ja. Pač on je tudi z tega tvojega, mislim, on je svojega tega naredil, ne vem, kaj je že. Žuti ali neki, ne? Ali ja. Kama, žuti, ko je ta njegov lik, ko ja, žuti, ja. Prek njega govori, žuti, ne? Ja. Ja, ki ga je baziral na... Familijo, ne? Tudi to familijo, slaba družba, predstava, veš, tudi dela ko žval, ne? Veš, ni več na unih radio študent honorarjih, otroci so bili na kot zelo bizarnih honorarjih. Ja, tale je en Žiga Valitič, ki je drugače prevajalec, pa tudi knjige oblikuje, pa tako naprej, pa on je en cajt tako se spustil to, da je kritik stand-up scene na nekaj čin. Čakir? Žiga Valetič. Žiga Valetič? Valetič, ja. Ne, drugač Erik Valenčič pa... Ne, Erik Valenčič. Une dva sta pa na radio študento delala. Sam sta rolala Američane, klipa iz YouTube. Ne, se tudi so spodbujali en cajt stand-up scene naše, so nas prišli snemati v Kuda pa tako naprej. Erik pa, kaj že je tale? Tlej, drugač tehnik zanj smo... Ja. Jaka. Ja, no v glavnem... ni Erik Valenčič, pa z njim smo ga nekaj cajta sralo krok, un ta drug je bil kritik slovenske stand-up. Ja, Žiga Valetič. Se še vedno ga zanima to, ta stvar in je aktualen, ne? Ampak... aktualen. Pa kaj, to ono, ko razmišljaš nekaj drugega, pa kar eno besedo ustreliš aktualen. Ja, dobro, aktualen. Dejansko ga še vedno te stvari zanimajo, samo ne poglablja se, ne obiskuje toliko tega, ne, ampak kaj smo se pred tem pogovarjali, to je tisto, kar se ne morem spomniti. Ne, samo to, lahko sem kar naprej vprašam, a si kdaj videl tega Žigeta nastopati oziroma imel kdaj željo nastopati? Ne, on sam je... komentator, gremo v čao, srečno. Ne, on je fan humorja na splošno. Aha, to je super. Ja, je prevedel, eden od prevajalcev, mislim, da je bil te knjige Srp in kladivo, ne. Ne Srp in kladivo, ker je sikl, je srp v angleščini. Srp, ampak je v bistvu smeh in kladivo, je thickle, v glavnem. No, poznam. Ja, vidiš, mi je dal to knjigo za prebrati, pa niti naslova, ne.
Scythe je kosa, ne? Ali, ja, Scythe je kosa, ja. V enoplastnih komikih so se prej pogovarjali, v bistvu, kako smo patetični, kadar nismo na odri. Ampak to je res na nek način. Ne? Če gledaš komika, ne bi rekel, da je on zabavljač v družbi, ja. Ampak je on ta tih, ko večinoma cajta posluša. Ok, imaš tudi bučane pa takih, so full energy, ne? Ja. Ampak stali imam pa občutek, da smo bolj tako kot ne tih tam nek, pa čepimo, pa čakamo, ja, pa malo razmišljamo. Mislim, jaz mislim, da in za biti dober igralec, in za biti dober komik, ali pa performer sploh, moraš imeti, moraš biti razmišljujoč in moraš biti senzibilen. Ja. Mislim, da je Coppola enkrat rekel, da sta mu Marlon Brando pa Marilyn Monroe, mislim, da je rekel, da sta mu neverjetna igralca, lik zaradi tega, ki sta bila kot osebi blazno senzibilni. Torej ti si lahko dober performer, ampak tako, da bi bil dober iz obeh vidikov in z tega nekega vsebinskega in iz performerskega, ti moraš biti predvsem, v štartu moraš biti dovolj dojemljiv, moraš biti sposoben. Kaj si gledaj, vidiš komika, ki je tako, ki mu prav manjka, da bi nas je lahko malo pogledal, malo bolj ironično, pa malo bolj prihajata. Alež prihaja. Ali sem na hiter, a mora biti zato Srbi, ki so ful preveč ponosen, ne morejo biti dobri stand-up, ne, da ne morejo biti, ne? Zdaj si huši, ko oni srbijanci, ki govorijo kao, te Slovenci, ne, ampak, ne more... a veš, tukaj fora ten, da ne smeš biti preveč ponosen, moraš biti sposoben na se pogledati ironično, kritično, da nisi najlepši, najpetnejši, najboljši, ampak se tako, malo pogledati na se kot na Aleša, recimo, ki sedi tukaj zdaj. Aleš je glih prpršil, ne pridi v kar. Pomahaj. Maham. Cool, tako da, hvala. To je zelo dobrodošlo. Zelo dobrodošlo, da imaš tudi tole. Da, spet po drugi strani pa kot performer pa rabiš lik kontra. Moraš biti ono noro prepričan vase in so jaz sem najbolji, moraš imeti malo tega odnosa. Tako da, ko ustvarjaš, moraš imeti isti odnos, ne? Ko prihajaš, ono, 5 sekund prej greš na stage, pa je pa tisto... Full energy. Jaz tega nikoli nisem srečal tega komika, ampak ba je, da je bil na slovenski sceni en tip, ki je... Pa, full kratek, cajt je bil pa izginil. Ampak je bil, cel si je govoril takole, vse, kar rečem, je smešno, vse, kar rečem, je smešno, vse, kar rečem, ti ko rečem šel nadar, vse, kar rečem, je smešno, in pol je šel nadar, ne bil smešen. Ampak ja, dejansko to rabiš, dejansko, tik prej greš nadar, moraš v smislu, ok, zdaj bomo razpakal, ta odnos moraš imeti. Ne. Ok, za zaključek, lahko čestitava vsem trem gledalcem, bojo to dejansko pogledali do konca. Hvala, malo sva bila dolga, naslednjič bom v takih primerih naredil 2 ali več delov obljubim. Kdaj snemajo drugi del? Čez kakve pol leta, češ me cajt, ne boš lahko povedal, kako je bilo kaj na predstavi. Ne? Ok, no boš ti prišel pogledal, boš ti povedal. O, hudo, to, še kupim karto, pa se vidimo. Vse najboljše pri predstavi, kaj te ljudje najdejo, bo pa v opisih od spodaj. Perica, hvala ti, čau. Čau.